prinese število. Šotorsko krilo se odigne in če se umirčeva žena na tleh zagleda svojo najmlajšo, svezanimi rokami. Na tem biti ne gremo, pozabil sem ti povedal. Ne, ja sem pisaš. Ne, takoj gremo po šihtu, ampak se mogoče imamo dovolj hiter konc, da še ujamo torto. Prosti, če sem pozabil, tak kaos je, da... Hiter občutek. Teh prvih par korakov, prvih par metrov, puščam za sabo, leva, desna, čistim na vzje, leva, desna, osvežujem sistem. Odnosi, ja. Kaj pa še, mislim, kaj je tisto, kar tebe konkretno izpolnjuje še poleg tega najbolj intimnega ljubezenskega odnosa? Seveda, še drugi odnosi, ki jih imamo v življenju, prijateljski, družinski in vse to, predvsem pa delo, ki je smiselno v današnjem času, ki ima nek odmev, ki ima nek rezon in ki premišlja sedanjost, take stvari najbolj, ponavadi je to v gledališču. Biti kot tvoj lik tudi oklevala med tem, ali bi šla študirati, sledila svojem srcu, kar se poklica tiče, no? Ali bi bila bolj tako kot sitleta lik, no, v predstavi? Odvisno v katerem obdobju življenja, ampak se mi zdi, da glede na njeno situacijo, ona razmišlja o New Yorku, bi po mojem še bolj oklevala. Ja. Kri pa, kakor razumemo, ima vse tle partnerja, ne vem, družino, ja. Nekako ne, neko sicer BV službo, ampak ja. Vse ima tle in v bistvu nobene podpore, nima finančne podpore, nima moralne podpore, podpore partnerja, vse postavlja pod vprašaj, v bistvu bi morali vsi govoriti tam pedi, ne. Ampak je v bistvu ful močna, da v bistvu preseže to in se odloči iti in tvegati, gumna, no, tako se mi zdi. Wow, mislim, predvsem se mi zdi, da izpolnjujo stvari, v katere veliko investiraš, se pravi, kjer pustiš del sebe. Seveda se tega vsi bojimo oziroma se tega ne poslužujemo veliko, ker če pa se ne izide, pa ravno tako boli. To ne mislim zdaj samo za ljubezenska razmerja ali pa tako, ampak tako mislim tudi poklicno, življenjsko. Odvisno, koliko sebe daš v dan in dan ti pol lahko vrne, lahko se pa obrne. Ampak mislim, da je pač kle neko tveganje, ki življenje samo na sebi je in da je treba nekaj dati za to, da dobiš in to izpolnjuje človeka, se mi zdi. Pravi, ti si ta, ki da sebe, ne glede na to, da morda je kdaj tudi ne dosežeš tistega, kar želiš? Absolutno ne vedno, mislim, želel bi si, da lahko vedno greš, ampak sej človek je bitje, ki absolutno ima svoje napake, ampak ja, trudim se, čim več, če se že ukvarjam z nečim ali pa če imam odnos, če imam prijatelja, karkoli karkoli v tem spektru, da sebe čim več investiraš, ker tako se lahko zgodijo stvari, ki jih ne moreš pričakovati, ali pa mogoče spoh racionalno si misliti. Samo resnica. Resnica je tisto, kar izpolnjuje. Torej, razumeti sebe in svet okoli sebe. Če ga morda
morda ne, se ga trudiš v smislu oprašaš, zakaj, mislim, zdaj prideš na čisto tudi v tem smeri, ali si rečeš, ok, z tega ne razumem, pač gremo naprej. Mislim, da stvari niso tako zelo komplicirane, da človek ne bi mogel razumeti, če jih želi razumeti, jih bo razumel. Pač mora se seveda potruditi, ampak seveda mora se vprašati, ne mora si primerno vprašanje postavljati, ampak če te zanima, zveš.